Kaj je da ima raka? Ja, na dojki, ampak nesrečo smo ga hitro odkrili. Neče bom kar not poklical. Suzana, sta starša s tabo? V redu. Suzana, na tvoji dojki smo odkrili raka. Zdaj, starše niste tukaj in zato mislim, da bi bilo najbolje, da bi jih poklicala. Se to ne bo zgodilo. Tvojega raka smo odkrili dovolj zgodaj, vendar to še ne pomeni, da bo lahko. Vse je odvisno od tega, kako se boš z rakom soočila. Teh vaših bednih komadov poslušati. Kaj? Vse zanj si rekel, da so dobri. Patrik, zanj je bilo marsikaj drugega dober. Kaj pa narove? Kaj si kaj zgodno s tabo? Ja, to šel ti zna pred doktorju.
Kaj rekel? Fuj si ga napisal ti, če sem ga jaz napisal. Kako bi ga lahko ti napisal, če še pisat ne znaš? Kaj? Ej, ti si napisal uno spizdite mi vsi. Jaz prav uno spizdite vsi. Pa kaj ti naj govoriš, da pisat ne znam? Ko ve? Čau. Ej, le, oprosti za tisto danes. Kaj en idiot se počul tam, ej? Ko sem pel tisto prfukeno pesem, ej, ti imaš poraka, le, Prosti. Ne, se bi vam mogla že prej povedat. Oprosti tab. Ko drugim si že povedal? Ja, sem povedal, ej. To drugi te pozdravljajo. Pozdrav jih nazaj. Ej, Suzana, kuk je pa hodil? Ja. Ko so rake tako zgodit kril, ne bo tako hodo, ne? Pa mogli na kakšno operacijo? Ja, operacijo bo imela. Kaj bodo pa naredili? Baje ji bodo del dojke odrezali. Kaj, res? Odrezali jo bodo? Ja. Kdaj pa bo operacija? Ej, Edi, kdaj bo operacija? Patrik, kdaj bo operacija? Suzana, kdaj imaš operacijo? Jutar gremo v bolnico. Živjo. Čau. Kdaj imaš operacijo? Zdaj me pride iskat. Fantje te pozdravljajo. Neče, drse.